Potem tudi v šoli z evakacijskimi vajami, ki potekajo včasih dvakrat, na tri, včasih na dve, včasih na 3 leta, odvisno. Izvedemo vajo in v res blokih, na primer, in v večjih naseljih pa tega ne izvajajo, ne. In mislim, da je pač to bilo zelo pomembno, da bi se izvajale te vaje, ne.